Jesen je hti in dež so noč turobno pada. Odpadle liste veter pred seboj podi. Krasno besedilo in še lepša pesem avtorja, ki je danes naš osrednji gost. Kateri to še ne povem. Kajti začeli bomo z ansamblom, ki že igra tudi več kot 20 let. In njihova pesem, prva, ki jo bodo zaigrali, je postala pojem za vse veselice in zabave. Večno mladi, Dolenci. Če dongom boš izbirala za ladiklica, fantov štila več ne boš ostala brez moža. Sem dolgo hodil za teboj in verjel ti vse. Zdaj sem končno Zjutraj boš odšla. Ja, vsak fant si želi, da ne bi odšla, da bi ostala še kakšno noč ali jutro in mu kaj naredila za zajtrk. Lepo pozdravljeni mladi Dolenci oziroma večno mladi, kot sem že prej rekel. Grem tukaj le med Ladota, pozdravljen in pa seveda Simon. Ti si tisti, ki boš povedal nekaj o vas, o vašem delu. Jaz vem, da vi že delujete kar dolga leta. Mi smo se srečali prvič na Vurberku leta 99 še. Ja, drži. Drži, drži. Mogoče, kar ti poveš malo o vaših začetkih, kako se je začelo. Jaz sem prebral, da dva sta hodila v osnovno šolo, eden pa že v srednjo. Je to drži, ko ste začeli v bistvu igrati? Ja, ni bilo daleč od tega. No. Tu nekaj, ne? Ja, tako. Nekaj. Jaz sem bil v prehodu iz 5. na 6. razred. Tomaš je bil nekoliko starejši, Lado pa nekoliko še starejši, ampak ne velik. Par mesecev, ja. Lado je zelo resen gospod, ampak o njemu kaj več kasneje. Simon, povej mi,
Koliko projektov ste vi izdali, torej CD-jev, kaset in vseh teh zadev? Ja, dobro, zdaj bom rekel tako širše, znani so trije naši, se pravi prvi ta leta 99, Mladi Dolenci, pa potem Brez otroških oči, pa na koncu v bistvu Očka bom postal. Smo pa mi že leta 97 posneli nekoliko širni publiki, neznan projekt, no, bolj lokalno, lokalni pač poslušalci ga poznajo, se pravi z naslovom Podgorjanci smo doma. Pač to je bil naš tist prvenec, izdan sicer samo v kaseti, ampak ja, v bistvu to so naši projekti, imamo pa zdaj še kar nekaj teh individualnih skladb, katere pa pač niso na nekem skupnem disku oziroma na skupnem, na skupni napravi. No. Tako, skladbica Brez otroških oči. Kdo je napisal to besedilo? Ja, Vera Kumprej. To je napisala Vera Kumprej in ja, gre res za vrhunsko besedilo, kako bi rekel, no, pač zelo življenjsko, no, to, kar se dogaja v bistvu vsi tisti, kateri imamo otroke, vemo, kakšno bogatstvo so, in pač seveda tisti, kateri so brez, so določenemu pač segmentu lepega življenja pač prikrajšani. Ne. Ko te pogledajo te oči, ne, ja, drži. Padejo vsi. Točno tako. Vsi pademo in tako je prav. Ne. Točno tako. Otroci so največje bogatstvo. Drži. Potem pa zrastejo, pa imajo spet oni otroke. So pa vnuki največje bogatstvo, ne? Ja, jaz bi kar rekel, da ja. Ker potem starši so za vzgajanje, stari starši pa za razvajanje, ponovate tako, ne? Ja, imamo tako pač tudi verjetno posod, no, pri nas doma je že tako, no. Je, in, ja, pač starši mora biti nekoliko bolj strogi, pač sigurno. Voditelji, pač stari starši so pa ja tisti, kateri pač tako. Uživajo z njimi. Vi ste posledali tudi eno priredbo od ansambla Lojzeta Slaka. To je Meni ni za bogatijo, je tako? Ja, drži. In potem so vas tudi ljudje kar dobro poznali. Ja, v bistvu razen tisti entuzijasti ali pa bo rekel dobri vrli poslušalci pač vejo, da je to Slakova skladba, sicer pa v bistvu kar dost pripisujejo nam. No. Ja, gre za pač lepo polko, mi smo jo enkrat pač zašpilali, se nam je dopadla in Lado je potem poklical Lojzeta, če lahko pač to skladbo naredimo in jer posnamemo, ja, pač pa je poudaril, da naj po naše zašpilamo, ne, da naj se ne oziramo na njegove pač zamisli in ja, pač to je postalo, kar je pač potem v studiju nastalo. No. Dobro je nastalo, jo poznam. Hvala lepa. Za prvi pogovor hvala lepa. Takole, sam to bi še mogoče vprašal, naslednja skladbica je moja naslov. To je pa napisano kakšni vaši ljubljenki ali... Šalo ti povedal, to je mogoče malo res. Več. Lado, lepo prosim. Ja, no, tale skladbica, kar nekaj skladbic imamo narejenih, bom rekel, namensko in ta, sploh ta je bila res narejena za, najprej za mojo hčerko. Začelo se je tako, da sem hotel narediti en komad za mojo lušno hčerkico. Potem je tuk časa to trajalo, da je še Simon postal očka in dobil hčerkico. Potem še Tomaš postal očka in dobil hčerkico. In ta komad je res pisan nam na dušo in tudi video spot smo posneli za ta komad, kjer igrajo vse te tri hčerkice. Tako da, evo, to nam je za enkrat, ko nas več ne bo, za dušo, za tako. Našo dušo in za našo za spomin. Za spomin, tako. Super. Naj Dolenci, zaigrajte nam zopet moja. Dobro spomnim se trenutka, hlašen jog, drobne oči, smih veselje, solze sreče, končno našla sva se jaz in ti, moj svet. Postal znova mlad, ti znaš v meni zbuditi pomlad, v mozaiku moje sreče, svetel košček si ti. Dokler bom živel, boš moja, rad te moja. In če kdaj bo
čakal te bo, jaz tvoj očka, ti princeska, na in svet se postaral ne bo. Skrbno uživajo svet. Nekoč kdo drug ti bo pesmice pel, in jaz so srečo ti bom zaželel, a v srcu boš ostala moja punčka, moj svet. Svice postaral ne bo, jaz tvoj očka, ti princeska, na in svice postaral ne bo. Zelo lepa pesem, jaz vem, da bodo vaše hčerke poslušale, dokler jim bo predvajalnik to lahko omogočil. Lado, da ima še mi dva kakšno reči. Vem, da ste z Dolenjske, ampak mogoče točno od kje prihajate? Zdaj, Novo mesto, Dolenjska, Novo mesto je nekako poznano. Zdaj, če se pa iz Novega mesta premaknemo proti, bi rekel, Belokrajini, mi rečemo proti Podgorju, pridemo pa do vasi Koroška vas, kjer sem doma jaz. Malo naprej in kilometr zračne linije, pa sta doma Simon pa Tomaš, tak, to je pa vas, Jurna vas, se pravi Koroška vas, Jurna vas. To je tle nekje iz Novega mesta proti, bi rekel, Beli krajini, proti Metliki, evo, tako, po torej, glavni cesti. Niste imeli daleč za navaje. Kje se dobite, ko se dobite recimo za vaje? Dobimo se na vaje pri Simonu, imamo eno tako sobico, kjer imamo pač vse te stvari od mlajih dolencov, od pokalov do priznanji in vsega tega, spomini so tam noter, tako da tam se včasih dobimo pa naredimo kakšne vaje. Glasbena soba, ne? Glasbena soba, bi rekel. Ja. In tam se obujajo tudi spomini na nagrade in... In spomini, ja, ja tako ja, smo ja. Pa to že bili, o, to je pa že toliko časa, ja, fajn je. Super. Ja. Še najprej, da še jaz vprašam tega mladeniča. Tale harmonika, ne, sem že prej gledal, Šurla piše gor, ne? Jaz pa vem, da se piše kitarist Šurla. Eto, kakšna povezava? Ja, to je pa kar povezava, ki v bistvu je to naš Lado naredil. Lado? Pa ti me presenečaš. Ma, sem bolj tehnični tip, bom rekel, ne? A tako? Ja, in harmonika je rasla z mano, moj oče je bil vaški godec, tam, kjer sem jaz spal, je bila zraven mene zmeri frajtonarca. In zmeri mi je zanimal inštrument, kot je frajtonarca, in tudi zanimalo me, kako se ta inštrument dejansko, ko se to razkoplje, kako to dobiš skup, ne. In priložnost je bila takrat, ko je moj brat praznoval 50 let. Moj brat je bil, predno se je poročil, zelo dober glasbenik, tudi bil Ljubečni. Mogoče sta se kdaj srečala, ker vem, da si bil tudi dober v Ljubečni, ne. Potem si pa poročil in ni več špilo in je harmoniko prodal. Ko se je poročil, je zgubil posluh. Je zgubil posluh in vse ostalo. In ja, in evo, za 50 let sem se pa nekako odločil, da mu poskušam narediti harmoniko. In takrat je nastala harmonika Šurla Štef, moj brat je Štef. In s pomočjo seveda našega Tomaža smo potem naredila nekako, jaz bom rekel tako, če je harmonika za Tomaža našega, ok, se mi zdi, da bo mogoče še za koga drugega. Tako,
Tomaš pravi, da je ok. Imela smo veliko dela, da smo postavili gumbe, Tomaš je dosti zahteven, gumbe pravilno, ugres pravilno. Mislim, ni da ni, ne, ampak smo uspeli. No. Tako da, evo, tudi hvala Tomažu. Del njegove, tega izdelka je tudi Tomažu. Odlično. Tomaš, naslednja pesem pravi njen parfum, je tako? Ja, njen. To je posebej bilo napisano za kakšno parfumarijo ali kar tako mogoče, ne vem, mogoče za kakšno damo, ki je lepo dišala. Ne, v bistvu dame kar lepo dišijo, ne. Že brez parfuma, tudi brez parfuma. Ja. Ne, ni bilo nič kaj posebenega napisano tole, pač splošno njen parfum. Spominja me. Dolencija, dovolite, da jaz tole skladbo poklonim sodelavkam. Obvezno. Torej, za vse moje sodelavke skladbica Parfum. V besedah njenih slišim tvoj prelesten glas. Gledam jo in zdi se mi, da vidim tvoj obraz. Ko objem jo vzamem le za hip zapre moči in pretvarjam se, da me objemaš ti. V nasmihu njenem riše tvoj se sladek smeh, na sprehod jo peljem lepo na inih potih. Tvojem ritmu bije ji zaljubljeno srce in ko z njo sem tvoje še fantovskih dni, zato se mi včasih zgodi. Urce hitijo, kozarci zvenijo, domov se prav nič ne mudi. Urce hitijo, kozarci zvenijo, domov se prav nič ne mudi. Pomembno je, imej me rada, ko mi ne gre, imej me rada, ko zamudim, imej me rada, ko te jezi. Imej me rada, ko slab je dan, imej me rada, ko nič ne znam, imej me rada, vse kar imam, imej me rada.
lahko bi prinesel kak cvet, a takšen pač je moški svet. Same nerode, naravne nezgode, a hočete vse nas imet. Nisem pozabil še fantovskih dni, zato se mi včasi zgodi. Urce hitijo, kozarci zvenijo, domov se prav nič ne mudi. Urce hitijo, kozarci zvenijo, domov se prav nič ne mudi. Pomembno je, imej me rada, ko mi ne gre, imej me rada, ko zamudim, imej me rada, ko te jezim, imej me rada, ko slab je dan, imej me rada, ko nič ne znam, imej me rada, vse kar imam, imej me rada, je da priznam, rad te imam. Ne znam, imej me rada, vse kar imam, imej me rada, je da priznam, rad te imam. Skladbica Imej me rada pove vse. Torej, verjetno ste prepoznali našega današnjega osrednjega gosta. Še prej pa povem telefonsko številko. Če želi kdo kaj poprašati, mogoče, to je nič 90, 93, 61, 22. In sedaj toplo pozdravljam mojega glasbenega prijatelja, harmonikarja, Braneta Klavžerja. Brane, lep pozdrav. Dobar večer. Zelo sem počaščen, da si gost v moji vdaji v rubriki Spominjamo se, ker ti se imaš res česa spominjati. Napisal si izredno veliko sklad za svoj ansambl in tudi za druge. Naučil veliko mladih igrati harmoniko, pa mogoče na začetku bi želel vedeti, kakšni so bili tvoji začetki. Torej, kako se je sploh začela tvoja pot, da si začel igrati na harmoniko? Ja, to je bila, moj oče je bil ljudski godec recimo in je bila harmonika doma, ne. Ampak jaz nikoli nisem mislil, da bom jaz muzikant, ker karakter moj ni tak navihan, da bi rekel, da bi lahko bil. Ampak splet okoliščin in usoda je bila takšna, da sem pač enkrat vzel harmonko, ko ni bilo očeta doma, ker je pač enega učil, mislim, da cel teden eno pesmico in sem se vprašal, če je to res tako težko. In moram reči, da je šlo hiter na planincah, pa je pa to trajal mogoče kako leto, dve, ko ni dobeden doma vedel, ker sem to vedno delal, ko ni bilo očeta doma, niti mame. Skrivaj. Ampak jaz sem že polker, pa so že pa sosedi, nisem mogel več drug, so že okni niso več drug dihtali, tako da so že, pa verjetno, da sem že tudi malo bolj potegnil. In no, pa se je počas razvedel. Ampak to je še bilo vedno samo za mene, brez kakih iluzij, da bom daj kak muzikant. Tak je, ampak pol je bila pa spet taka usoda, neko naključje, da sem dvojako prišel, da sem pač zaradi bolezni enega gospoda, ki igra v enem triju, zamenil, ker so zvedeli, da jaz pač igram. No, pa se je pa to tak počas začel. In verjetno se ti je zadopadla zasedba trio, ne, še bas pa kitara, in si rekel, lej, tole pa ni slabo, ne? Ja, jaz sem se takrat, mislim, imel sem dva kar prekaljena zraven, jaz sem bil malinoc po domač povedano, ampak sem se pa veliko naučil zraven, ker to so bile večinoma poroke, pa take vaške veselice, take, kot so včasih pač bile. In ja, moram reči, da tam sem se kalil in tega ne pozabiš. Prav muzikant se mi zdi, da postaneš takrat, ko je zelo veliko igranja, pa tri dni, tri noči
smo tudi igrali, da so me pelali ker v službo, recimo v trgovini, ko sem delal. To so taki spomini, ne. Je pa pot šla naprej, ne. Ja, pravijo, da lahko variš doma, koliko hočeš, ampak rutino dobiš pa na odru, kjer je publika in takrat tudi počasi zgubljaš tisto veliko tremo. Malenko se ostane iz spoštovanja do tistih, ki te poslušajo in gledajo, katerega leta, Brane, si pa potem ustanovil svoj prvi ansambl? Tole bom zdaj težko, mislim, da... Približno, tam 80-ta. Ja, bom vedel. Libojske revije so včasih bile, ne? Tam smo prvič igrali pod mojim imenom. Pa zdaj, da ne bom rekel. Zdaj so že 77, 78, tu nekje. Tam nekje. Ja. A potem se je pa zgodba nadaljevala pa pod tem imenom. Se mogoče spomneš, katera pevka je bila prva v tvojem samo? To se pa verjetno spomneš. Ja, pevk se pa spomnim, ja. Ja, verjamem. Ja, mislim, da prva pevka je bila Dragica Brile. Potem druga je bila, mislim, da je bila Slavica Kramer. Pa njen mož je kitaro igral. Pa njen mož je kitaro igral. Tako. Pa je bila Nada Valek. Potem je bila... Je že bila... Je pa že bila Darja. Ja, Darja. Je bila pa Darja. No, za Darjo je pa prišla Romana, ona je pa še zdaj. Ona je pa ostala do konca. Ona je pa še zdaj, ja. No, jaz se zelo dobro spomnim teh nastopov vaših in pa tudi kaset Spet med vami. Potem spomni se name Krasni valčki. In takrat je Darja, mislim, da študirala v Avstriji solo petje in je, ko je imela pa čas, je popela z vami, je tako? Ja, ona je študirala v Gradcu, pa vozila se je pol, mislim, glih tako, vsi drugi je rabila kak dinar, takrat je bilo igranje kar dovolj, ampak pol je dobila tudi eno priložnost v Avstriji, so bile takrat boljše priložnosti, še ko tukaj, ne. In je bilo čisto razumljivo, da je potem se odločila, da ostane gor, ampak je pa pustila pečat, vsekakor. Zelo velik, ja. Ona je, mislim, da jazz študirala, ali klasiko? Vse tri zvrsti. Vse tri zvrsti, ja. Zelo, zelo dobro. Glasbo si večinoma pisal ti, Brane, za vaš ansambl, ali vse? Večinoma, ja. Večinoma, ne? A veš mogoče, kakšno številko, koliko skladb si napisal, imaš kakšno številko? Ja, to, jaz glede na to, da nisem ne vem, kako organizira človek, pa da sem pri teh prijavih, pa to, ali pa včas niti vedeli nismo, da bo to šlo tako daleč. Včasih je bilo to tako, da se niti nismo zavedali, da bo to kdaj kje pomenil sploh, ne. Tako da, kao pa vem, približno med 600 in 700, pa ni tu nekje, no. Ja. Zelo veliko, zelo veliko. Si pa napisal tudi nekaj uspešnic za druge ansamble. Ja, moram reči, da je bila kar včasih polemika, ko je kaka skladba, ki je pri nas ležala, pa je bila mogoče po mojem bolj primerna za nas. Ampak, ko sem dobil občutek, da se je kje veliko ne, da se jih kje veliko ni dotaknala, sem jo pa dal recimo naprej drugem ansamblu, ne, pa posle včasih pol malo po stran gledali zaradi tega, ampak če bi mogoče mi naredili tisto, verjetno ne bi bilo tako uspešnica, kot ja, pri drugem samo. Nikoli ne veš, nikoli ne veš, ne. Ja. Brane, v zadnjem času si pa tudi aktiven zraven ansambla, ki se bo tudi danes predstavil v naši oddaji Veselica na vasi. Mogoče dve, tri besede, pridno se jim pridružiš in nam zapojate prvo pesem. Ja, to je bilo tudi na ključje. Mislim, da so prišli enkrat k meni, smo se zmenili, da bom me na dve pesmi si probal narediti. Pa je bila pa neka taka usoda, da so me povabili. Jaz sem nekaj časa okleval, ko enostavno sem že tudi v takih letih, da nimaš več toliko tistega samo zaupanja, recimo, ne. No, pa ko se je pa to začelo odvijati, pa moram reči, da petje je pri meni na prvem mestu, muzika je vedno na drugem. To pa vem.
In ker je pa tu tisto petje, na prvem mestu ubrano petje, me pa to enostavno potegnali in mi ni žal. Super. Samo nekaj še, jaz se spomnim, ko sem že začenil s svojim ansamblom, da ste imeli vi vaje tam ob Savinji v enem prostoru, je bilo res? Uh-huh. Je bilo res, ne? Ja. In sem vas odavč poslušal in točno to, ko si rekel, ne, da daješ podarek na petju, ne? Vi ste vadili petje. To se v živo spomnim. In mi je bilo všeč, takrat 80 leta, no, ko je bila Darja za vas, je igral tudi moj sosed z Ljubečne, Ivo Korošec, je tako, kitaro, pa pev. Brane, bomo še kaj rekla v drugi polovici na temo tvoje lepe glasbene poti. Sedaj bi te pa prosil, če se pridružiš ansamblu, s katerim sedaj tudi, bom rekel, prepevaš in jim tudi napišeš kakšno skladbo. To je kvartet Svit. Imajo pa seveda eno simpatično deklico, ki jim igra tudi na citre. Izvolite. Dolgo sem razmišljal o tem, kaj pomeni sreča. To ni denarja polna vreča, je pa ljubezen hrepeneča. Sreča je, ko daš vroč poljub svojemu dekletu. In ji prišepneš, da obletu, rad bi mi zlat prstan dal. So pa še na svetu ljudje, ki vsak dan želijo najti vsaj majhen košček sreče, da bi srce ne bilo boliče. Saj le nekaj toplih besed vsakdo potrebuje, da s prvim žarkom sonca snuje upanje na lepše dni. Vsak od nas pa dobro ve, da je sreča opoteča. Enemu smihne se, drugemu le prazna vreča, a nikoli in nikdar ne obupa in ne kloni. Le ljubezen nas ljudi, pot je v lepše dni. Vsakdo potrebuje, da s prvim žarkom sonca snuje upanje na lepše dni. Vsak od nas pa dobro ve, da je sreča opoteča. Enemu nasmihne se, drugemu le prazna vreča, a nikoli in nikdar ne obu. Nas ljudi, pot je v lepše dni. A nikoli in nikdar ne obupa in ne kloni, le ljubezen nas ljudi. Vabljeni v Optiko Tržan d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje.
Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. OK LED. Prodaja vseh vrst LED trakov, LED žarnic in dekorativnih in industrijskih LED svetil priznanih proizvajalcev. Opremljajo stanovanske hiše, gostinske lokale, poslovne in industrijske prostore. OK LED. Salon svetil na novi lokaciji pri poslovni stavbi EMA na Mariborski 86 v Celju. OK LED. Ko svetloba spregovori. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Domače. Izletniška kmetija Mirnik. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Takole, sedaj pa prva kratka predstavitev kvarteta Svit za simpatično citrarko, katero bomo kasneje kaj poprašali, koliko let že igra na te lepe strunce. Uroš, lepo zdrav. Pozdravljeni. Se oproščam takle, da ne bom hrbta kazal. Kvartet Svit, mogoče v dveh stavkih, kako je nastala ta skupina? Kvartet Svit obstaja že 30 let. To pomeni, da ste bili štire na začetku. Ja, so bili. So bili. Med njimi je bil edino Viki še. Viki, pozdravljam. Lepo zdrav. Ustanovni član. Ja. Me veseli. Edini. Me veseli. Častitljivo. Uroš, kdaj si se pridružil? Na desetki. Na deset let si. Ja, malo prej že. Pa je na 20 letnike. Zdaj pa že 30, evo. Super, da. Super. Ampak, se pravim, mi smo menda edini kvartet v Sloveniji, ko šteje 7 članov, ne, če ste opazili. Krasno, to recimo za profesore matematike je to kar uganka po moje, ne? Ja. Kako to zdaj zračunati, ne? V današnjih časih, rečemo, ko tata matematika stara skoraj da ne drži več, po mojemu to ni nič takega več. Nič, ne? Ne. Jaz bi prosil, če bi mogoče sedaj predstavil vaše člane, pa potem gremo z glasbo naprej. Lahko grem kaj tu iz leve strani, evo, naš Viki Lužnik, edini še od prvotne zasedbe, drugi bas,
Potem je tule zraven mene naš harmonikar Tomaž Skarlovnik. Zraven Tomaža, verjetno tega gospoda, ga poznate, gospod Brane Klavžar. Prvi bas, Marina Citre, vodja, pevvodkinja, šefica. Ja, ne. Zdaj ste pa tak štimanje zdaj, ne? Tako. Potem je prvi tenor Danilo Švajgl in pa gospod Arčana, pa tako poznaš Janja, ne? Ja, Sošolc, pa, ne? Ja, to pa Sošolc, ja. Pa prav ponosen sem, da ga imam v oddaji danes. In pa moja malenkost Uroš, tudi drugi bas. Super, vse se vidi po štimi, krasno. Jaz vas prosim, če nam zaigrate naslednjo skladbico, gledalke in gledalci, vi pa uživajte ob ubranem petju, harmoniki in citrah. Sreča je za me, da te imam, vsako potezo tvojo poznam. Dobro se spomnim tistega dni, ko sva postala kot eno srce. Rad vse mine, pride jesen, časih kak dan je, pust in meglin. Ti me objameš, ker me poznaš, žalost odzameš in sonce mi daš. Kako življenjska pesem. Vsi bomo enkrat dobili gube, tudi tisti, ki jih že imamo. Ja, seveda, sedaj pa. Gospod Uroš, rekla sva, da bomo še rekla nekaj o vašem koncertu, ki je pred vrati. Ja, približuje se nezadržno 11.11. ob 19. uri večnamenska dvorana Vinska gora. Vsi vljudno vabljeni, tudi ti. Upam, da boš imel čas. Si utrgati malo, pa priti na kak deci.
Zakaj glih imate 11. Takrat je Martinovo. Ja, ravno zaradi tega, ravno zaradi tega. Jaz tri dni pazim na mošt. Pa prej pa en dan pol. Vse en ti ga bojo vzeli. Če mi uspe, pridem. Če mi uspe, pridem z veseljem. Vse pravim, stopnine. Bomo pa veseli tudi kakega prostovoljnega prispevka. Ne? Tako, vsakdo z veseljem da kaj. Če dobi nekaj za dušo, ker jaz pravim, če si ti na enem koncertu in si napolniš dušo za dobro glasbo, si naredil več kot karkoli drugega. In, sigurno. In recimo gledališče. Ne? Gledališče je na taka zanimiva stvar, ko gledaš ljudi, ko v živo nastopajo, ali pa gledaš en film. Ne? To je tako velika razlika, da si misliti ne moreš. Ampak postimo zdaj gledališče. Povej, Uroš, kdo so še vaši gosti? Zdaj na tem koncertu imamo Murne, ansambl Murne. Potem je vokalna skupina Fortuna, to je 8 punc, stoj pa glej, ne. In pa seveda naša dobra, dolgoletna tudi že prijateljica pa muzikantka Maja Dobrtinšek. Vodi pa Miro Klinc. Jo, a bo kakšen vic povedal? Po mojemu da. Sigurno, ne? Po mojemu da. Krasno. Torej, še enkrat povabilo. Petek 11. novembra v večnamensko dvorano Vinski gori na vaš krasen koncert ob 30-letnici. Tako, 30-ka. Čeprav leto dve kasneje, ampak vseeno. Srce. Uroš, predno pa zaključimo pogovor in zaigrate nam še tretjo pesmico. Vaša simpatična citrka je rekla, da želi tudi nekaj povedati danes. Ali ni bilo tako? Ja, dober večer. Dober večer. Jaz sem zdaj zvedel, da si profesorca zborovodki na nekaj vse. Torej, jih imaš kar malo pod komando verjetno te fante. Ja, nekako se trudim imeti, kakor mi sami dovolijo. No? Ampak sem jaz tudi kar stroga, oni so pač zelo obogljivi. No? Samo kimajo. Super. Ja. Lepšega ne moreš imeti. Me veseli, ja, super, me veseli. Ja, kdo pa ni bil Bogo tak mlade profesorce? Torej, jaz vam želim krasen koncert. Seveda naslednja pesmica pravi, zaljubljenost je lepa stvar. Pravijo, da ljubiti je lepo, biti ljubljen še pa lepše. To ve tudi Matej v naši režiji. Stvar. Zaljubi človek se, čeprav že star. Pa kaj si moreš, če se to zgodi? Saj nisi kriv, če krive so oči. Lahko se upiraš na vso moč, da od dekleta dal pogled bi proč. Potem pa rečeš si, saj to ni greh, če iskrice preskočijo v oči. Smeji, se v srcu nekaj lepega zgodi, a temu se upreti res ni moč, še vse mogočni ne bi bil pomoč. Pa kaj, če krive so oči, uživaj, ko se ti srce smeji, ljubezen vsaka ne izbira let, že dolgo je tako na širnem svet. Človek se, čeprav že star, pa kaj si moreš, če se to zgodi? Saj nisi kriv, če krive so oči. Vsak moški naši zrelih let bi da ljubezen gor drži planet. Pa tudi če letaka na oko, srce prav vedno tvoje srečno bo. Ljubezen gor drži planet.
planet, pa tudi če letaka na boku, srce prav vedno tvoje srečno bo. Prodamo, ker ga dobro piti znamo. Vince pijemo, dobre volje smo in veselo zapojemo. Si videl, pa se nam gre. Ja, sam, ja, veš, jaz tako, ko tebe spremljam, zram to gre. Jaz sem zdaj tebe spremljam. Je pa fajn, bilo začut, no. Tako. Ljudi moj, upam, da ste veselj, no, če tudi kako tak nakratk zapojema. Zdaj, včasih so najo malo šimfali, da je zakaj nakratk, da bi mogla biti cela, pa več jih mora biti nakup. Ni to res, vete, ker to bi se pojel vi naveličali. Tak kratk je pa glih fajn, ko mi dva tudi na dolge probe, proge ne gremo. Pri nama je vse na kratko. Se treba hiter obrnat. Se vidiš, kaj bo zdaj dolgo vlačil, ko je kar naenkrat, evo, zdaj boh malo leta konc, poletje je komi bilo, pa ga je že tudi konc, evo, vidiš. Tako dvakrat se obrnil, pa enkrat je babnica šla na morje, pa že to. Tako bojem sosedi, veš? Bojem sosedi, se veš, on je bolj tak, ni za morje, bom bi kar doma, pa to. Je pa sama šla, veš? Je pa bil tak malo, je bil poklapan, veš, ko sem šel do njega. Sem rekel, ko je? Veš, da ga je malo skrbel. Ko pa jaz te boj smo rekel, moja je šla sama kar na morje. Sem rekel, ne skrbi, te bom zdaj jaz potalažu, veš? Te bom zdaj jaz potalažu, pa ti bom povedal, ko je to upanje. Je rekel, hitro me povej, ko je upanje. Sem rekel to, da upaš, da gre tvoja na morje, pa da upaš samo to, da jo bo samo sonce nažgalo. Nič drugo, veš? Pa dobro, če kaka meduza še jo nažge, še tudi, okej. Okay, meduza ni okli, ja sam, ko pa če kove druge sorte meduza, se veš, kot jen so že tako, da je... Bi ga lahko imel za šajbe mivati, veš? Jaz sem ga samo tako potalažil, da gač pa jaz tako poznam, jo. Ja? Ona je prišla domov ko sončnica. A res? Polna semenčec. Je vetiš, to je, samo veš, kad to je šla na te, naš morje tukaj? Ja, tu, ja se ono ne rabi daleč, veš. Ja, ko je tejen so čist nuer, pa hodijo, ne sam na Hrvašk, pa hodijo, ne vem, pa v Grčijo, pa vse posod. Veš. Je rekla moja, meni on dan, Mihač, povej mi, kje so Maldivi? Sem rekel, jaz ti nimam pojma, ti si pospravljala. Ja, to je res, samo veš, tudi na morje ni tak, bi rekel, ajmo hoditi, veš, to, včasih imajo to take strašne priprave, da dol padeš, veš. Naša soseda, veš. Ja. Je letos tak tumhajt imela, veš, to je pakala, ti povem, en keden je baba tiste cote, sem rekel, pa koga tu jih sireš, pa koga nucaš tu tetih cote, vse si pojel na pol naga tam, sem rekel, kremo si raj kup za sonce, da te ne bo našgal, pa je to, pa no brisavče, pa fjertik. Ja. Te pa šla baba, veš, v lekarno, mi je pojel un lekarner razlago, da je prišla, no ti je rekla, dober dan, jaz grem na dopust, pa bi rada imela eno kremo za pred sončenjem, pa eno kremo za med sončenjem, pa eno kremo za po sončenju. Je pa rekel un lekarner, Jezus gospa, čujte, ka pa ozonska lukna? A ne, je rekla, to se ne cekira, tisto si pa jaz kar žajfi umijem. Harmonika. Nič mi težko na poti, vsak me že poznam. Iz mesto, mesto, sivo cesto, mirim dan na dan. Slabe volje skoraj ne poznam.
sveta. Muzikant pa krono ima da, le muzikant veselje da, ker sladih časov ne prizna. Polepšam vsak, če miren dan, od meni več nihče zaspan. Le muzikant veselje da, sveta. Muzikant pa krono ima da, le muzikant veselje da, ker slabih časov ne prizna. Polepšal vsak, če miren dan, od meni več nihče zaspan. Le muzikant veselje da, veliko smeha in dobre glasbi, zopet z mano osrednji gost rubrike Spominjamo se, Brane Klavžar. Brane, v prvi polovici sva povedala veliko o tvojih začetkih, kako je bilo. Jaz bi pa zdaj te vprašal, kako pa sedaj, ko si bolj doma, ko ne hodiš več v službo, verjetno glasba ti je še vedno tista, ki te spodbuja, in verjetno igraš vsak dan, prepevaš, muziciraš, ali pa se družiš z glasbeniki. Nekaj od tega sigurno je. Je, moram reči, da penzionisti imajo tak ali tak svoje tiste rituale, pa pregovore. Ne. Mislim, da tako sem zelo poln vsega, da še prej nisem bil. Veliko se dogaja. Ne. In to je po eni strani dober. Po drugi strani je pa to, kar za organizem, ker napor, ne. Ker ne pijemo takle po, ko hodimo pet pa igrati, ne pijemo samo vodo. To je največji problem, ne. Rabi organizem, da prideš pojma k sebi drug dan. Da pa za ta leta je to že kar napor, ne. Sigurno moram povedati, dragi gledalke in gledalci, da tole, kaj imamo midva na mizi, nimava za to, da bi pila ali da bi delala reklamo. Ampak zato, ker se bliža Martinovo in je prav, da imamo en soček tamle, majčkeno grozdja, pa seveda bokal, dva kozarca. To bomo mogoče celo popili po oddaji, ampak nič za to. Mogoče, ja. Brane, poleg kvarteta Svit, s katerim sedaj poješ, imaš pa seveda še svoj ansambl, ki še vedno igrate, vendar ste malinko ste spremenili zasedbo? Ja, bi rekel, malo pomladili. No, jaz sem že, ker že odstopam celo Romana. Ne. Pravzaprav, sin od Romana je tist nekako krivec, da še malo vztrajamo, ker ima rad to glasbo, spoštuje jo, pa zelo dober je na instrumentu tudi. Vokalno me zamenja na prvem baso, pa malo gonilna sila postaja, tako da se malo razbremenil, kar se tega tiče. Moram še pa kljub temu, kako vižjo pa še vedno napisati ali pa spraviti skupaj, ker pa danes ni več lahko,
ker enkrat tukaj vsega pride, že pol nimaš več pravega občutka, ko je še spok dober, ko ni. Tako da, moram pa reči, da je pa kar lušen, ko se dobimo občasno za kak koncert, ki je takega. Ne, dokler bo šlo, bo šlo. Ste igrali, sigurno. Tako da, je še vedno veselje, še vedno. Še vedno. Sicer pa vi lahko tako preigravate cel večer tvoje skladbe, ki si jih že napisal. Ni potrebno kaj veliko več pisati. Ja, to je tudi res, ne. Sam vsi mi radi, da bi še kaj posneli, ne. Zdaj le na nov. Pa imamo, moram reči, imamo pripravljene ne, dve, tri stvari in jih bomo tudi, bomo posneli tudi za, ne greš se kam predstaviti, če malo, mislim, da malo pokaže, da si še živ, da malo še delaš. Ne? Tako, da. Kulfru ne moreš več izmisliti. Je pa v vsakem primeru, če imaš nek svoj zven, svoj stil, je še vedno, če te prepoznajo, še vedno dobrodošla kaka nova pesem, če pride. Ne? Sigurno. No, predno nam režija pripravi video spot. Bi pa še jaz tebe vprašal, vidva z Mirkotom Polutnikom sta bila celo sodelavca. No, dolga leta, ja. Dolga leta. In seveda vsak svoj ansambl, Mirko celski instrumentalni, i ansambl Branete Klavžera. Konkurenta sva si bila. Sta si bila konkurenta, nista si bila. Ne, ti si imel tri, on imel kvintet. To je bilo bolj... Takrat so bili kvinteti močni. Smo bili zelo. Trio je bil absolutno... absolutno. Ovo se je to po ne vem kakem obdobju, mogoče po letu 2000 ali pa se je to malo obrnalo. Ja, nekateri festivali so tudi k njemu pripomogli. Ja. Kakšen Vurberg. Dobro, Ptujski. Na Ptujskem je bilo vedno bolj kvinteti, ne? Predvsem porast diatonične harmonike, tudi tako. Veliko mladih, ne, ki so pa začeli ustanavljati svoje ansamble. To je bil po mojem tist glavni razlog. Pa seveda tudi ti festivali, tako si rekel, Vurberg. Ja, Vurberg je sigurno bil. Diatonično harmonko. No, zdaj pa upam, celo je bilo preveč po mojem, ne, trio pa premal kvintetov. Bistveno premal, ampak zdaj pa mislim, da se spet malo nazaj vrača. Se. Brane, jaz bi se zdaj mačkano še vrnil nazaj, v začetek 80-ih let. Ti si tekmoval na Zlatih harmoniki Lubečna in tam igral svojo skladbo Svejoči smeh. Je res? Res. No, jaz sem 83. prvič nastopal. Igral sem dobra dva meseca diatonično, prej pa klavirko. Ti si igral pa na prvi, pa na drugi Zlati harmoniki, na tretji pa nisi več. Kot Miro Klinc, bi jaz ta bila na prvi, pa na drugi, je tako? Oba, ja. Je tako. In povej mi, so takrat ocenjevali tudi, če si igral v lastno skladbo, je imela kakšno prednost oziroma kakšno večjo težo ali ne? Mislim, da ne. Da ne? Mogoče, ja, ampak jaz pa Miro smo bila vedno, nekako rekel, tu med nama je prevladala tista zadeva, jaz se nikoli ni zaznal lepo držati in ko so mene gledali, jaz sam sebe tako tudi ne morem gledati, še danes ne, ne. Mislim, razno družbi, ko si sproščena, recimo, sigurno, ne. Sigurno. Vem pa, da je vedno bila razlaga, da se grdo držim, pač da je na odru se moraš pač malo lepše, kar je pa čisto normalno. In smo bila vedno 50-49. Tu nekje, ne? Vsako leto, obe leto se poredno. 50, ker so nas poklicali vedno dali obrazložitev. Brane, a veš, da je ocenjeval držo na odru takrat? Ja, jaz se spomnim Vilija, da je bil, ali Šumovili? Pa završniku Bert je tudi bil. Bert je bil predsednik, pa Kulino Zoran je bil zraven. Že takrat, no, tega se ne spomnim, no. Ali pa mogoče kakšno leto kasneje. Ja. Ampak ocenjevanje, ne, torej nastop je pa ocenjeval en gledališki igralec iz Trnavlj, Štefan Žvižej. Tako je. Ja, no, vse se spomnim. Jaz se dobro spomnim. In so imeli točno razdeljeno, kdo kaj ocenjuje. Aha. In to je bilo res prav, ker recimo Bertli je bil strokovn, pa Kulin, pa še ena gospa je bila. Za nastop, kot nastop, ne, je pa le bil
gospod Žvižej. Jaz sem se tak držal, da sam sebe, da se pravim, hodo je to. Sej, se podnovadi se tak nikoli ne gledam, niti ne. Jaz sam malo pogledal, madonca, si rečem, kak. Ampak, dobar, se živiš, umestiš v ampak, tisto, Brane, tvoja glasba, veš, prevlada vse tisto, kar ti pri sebi vidiš negativno, ne. Vse, tvoja glasba vse prevlada in zato napiši še kakšno lepo pesem, kot so jesenih sti, mamina ruta in še kakšna taka lepa, nocoj oh, nocoj, ono, ko smo prej. Nocoj spet bom sama. Tako, spet bom sama. Zdaj že ni več te bojazni, da bi bile same. Ne, zdaj so živi v družbi. Brane, jaz se ti lepo zahvaljujem za tvoj doprinos k naši oddaji. Sem vesel, da imamo tako velike glasbenike za tole mizo. Sedaj pa prosim režijo, če nam spusti en krasen video spot. Potem se pa zopet pripravijo večno mladi Dolenci. Kot jaz izbiral je poti in nudil priložnosti ljudem, ki so brez vesti. Kdo preštev na duši bo sledi udarcov in težkih dni, ljubezni si vsak želi. Nežna kot nebo, čista kot zlato, naj to lažim se pri tebi. Ti, ki rano celiš mi, ustajaš v temi, nocoj zaspi ob me. Verjameš lepše dni, to pesem bo je tebi ti. Vem, da človek daj pa kdaj greši, utrujen in brez moči, ne zmore prihodnosti. Kdo preštev na duši bo sledi udarcov in težkih dni, ljubezni si vsak želi. Nežna kot nebo, čista kot zlato, naj to lažim se pri tebi. Ti, ki rano celiš mi, ustajaš v temi, nocoj zaspi ob meni. Ti, ki ramo nudiš mi, verjameš lepše dni.
Wow, večno mladi Dolenci, super. Simon, še par besed, mogoče, kakšni so vaši prihodnje, kaj ustvarjate, kakšen nov CD pripravljate, kakšen koncert? Ja, vse je odprto. ja, ravno pač danes, ko smo se pelali na to oddajo, smo se pogovarjali, da pač moramo spet kaj novega posneti, tako da pač nekaj ideje imamo. Bomo super. Pa videli, no, v bližnji prihodnosti bo pač nekaj potrebno. Kar nek dajte, ker ljudje vas radi poslušajo. Hvala lepa. Imate dobro, mi rečemo štimungo, ne? Šus in seveda troglasno petje, ki ste pač prepoznavni potem. Hvala lepa. Pač in, nekako delamo tisto, kar čutimo v srcu. Ja. Pač to je bilo nekako ves čas naše vodilo, da želimo biti mogoče z nekim svojim melosem, z nekim svojim stilom. Pač nekako pač po odzivu publike oziroma poslušalcev nam je to uspelo. No. Odlično. Hvala. Za enkrat hvala lepa. Jaz bi še rekel takole skladbico, ki ste jo, nekdo je napisal, ti imaš vse. Kdo je to napisal, to skladbo? Lado. Lado je napisal? Melodijo. Melodijo, to moj del je melodija, drugače... Si gledal svojo ženo, ti imaš vse ali... Ja, ne boš verjel, ampak ta komad je res bil tematsko za naše najdražje. Odlično. Ja. Fantje, zapojte. Spot.
skriva in rad bi nabral ti vse rože sveta. Ker ti imaš vse, kar si želim in ti mi daš vse. V Optiko Tržan d.o.o. na Mariborsko cesto 54 Celje, kjer strankam ponujajo celovito storitev od ustreznega okulističnega pregleda v očesni ambulanti, pa vse do izdelave in servisiranja očal ter svetovanje. Nudijo pregled vida, izmero dioptrije za očala in kontaktne leče in pomoč pri izbiri ustreznega korekcijskega okvirja ter stekla. S tehnologijo VisiOffice vam po merah izdelajo progresivna individualna očala. Poleg tega vam nudijo tudi pestro izbiro sončnih očal in ostalih optičnih pripomočkov. Čaka vas prijazno ter strokovno osebje, ki pomaga na poti k izboljšavi vašega vida. Obiščite jih tudi na spletni strani www.optika-terzan.si. Optika Tržan. Boljši vid za boljše življenje. OK LED. Prodaja vseh vrst LED trakov, LED žarnic in dekorativnih in industrijskih LED svetil priznanih proizvajalcev. Opremljajo stanovanske hiše, gostinske lokale, poslovne in industrijske prostore. OK LED. Salon svetil na novi lokaciji pri poslovni stavbi EMA na Mariborski 86 v Celju. OK LED. Ko svetloba spregovori. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel
Vse vrtač pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Izletniška kmetija Mirnik. Vabljeni v lepotni studio Maja v Arclinu, kjer lahko izbirate med pestro ponudbo storitev za nego telesa in obraza. Uidite v vsakdaniku in si privoščite kakšno izmed različnih vrst masaž, pomlajevanje s specialnimi negami obraza, oblikovanje telesa z elektrostimulacijo, parafinskimi ali fango oblogami, limfno drenažo, kraljevsko razvajanje nog, depilacijo, manikiro in permanentno lakiranje, permanentno podaljševanje trepalnic ali ličenje za posebne priložnosti. Vzemite si čas zase in se prepustite popolnemu razvajanju v sodobnem, lepotnem studiu Maja. Tako, dragi gledalke in gledalci, še eno pesem bomo slišali od večno mladih Dolencev, jaz pravim večno mladih, ki so že tako dolgo na sceni in še vedno zgledajo tako mladi, da so večno mladi. Nisem pozabil, dekle, mislim, da to je ena njihova tudi uspešnica. Zato prosim, zaigrajte nam jo. Spit bom nocoj zaigral svatom na val. Tudi mi bo.
Tako da in zopet smo pripeljali do konca eno lepo veselico na vasi. Jaz bi prosil, da pridejo še ostali naši glasbeni gostje na naš oder in do naslednjega četrtka se lepo pogledamo. Vam želimo vse dobro v naslednjem tednu, ki prihaja in skupaj bomo sedaj zopet zapeli, a ne? Kar bliže pridite, tukaj Jani, evo, solo na kitari, evo takole, kitaristi skupaj in že gremo našo skupno pesem na veselici. Srečno! Na mizi kapljica se rujno vam smehlja v veseli družbi spol. Na odru pa igra vam godba iz srca, da vam še lepše bo. Slovenec je pač tak, da vsak je veselja, da družbo si dobi. Ko pa razgreje se, poišče si dekle za ples. Do jutra vsi na veselici skupaj bomo rajali. Ob kapljici in ob potici dobro se nam vse godi. Do jutra vsi na veselici dajmo se zabavati. Povej mi vaš nasmeh, saj lepšega ni. Zavriska iz srca, preširno kar se da tja prikvasi. Objame druščina, me prikramin srca, le enkrat se živi. Slovenec je pač tak, da vsak je veselja, da družbo si dobi. Ko pa razgreje se, poišče si dekle za ples. Do jutra vsi na veselici skupaj bomo rajali. Ob kapljici in ob potici dobro se nam se godi. Do jutra vsi na veselici dajmo se zabavati. Povili vaš nasmeh, saj lepše ga ni. Do jutra vsi na veselici skupaj bomo rajali. O kapljici in o potici dobro se nam vse godi. Do jutra vsi na veselici dajmo se zabavati. Povej mi vaš nasmeh, saj lepšega ni. Povej mi vaš nasmeh, saj lepšega ni.